Prebrala bom belgijsko ljudsko pravljico z naslovom Ko mah spregovori. Ste vedeli, da so nekoč vse živali znale govoriti? Celo rastline so govorile. V gozdu je bilo vse živahno in klepetavo. Bukev se je pogovarjala s hrastom in se z njim prerekala, ali je boljši žir ali želod. Šipek in osad sta razkazovala svoje trne in bodice ter ugotavljala, kateri bolj zbode. Bori so prepevali skupaj z akacijami, besede sem, besede tja. Samo mah ni znal govoriti. Ležal je na skalah in potrto molčal. Zato so se rastline odločile, da ga naučijo govoriti. Reci vijolica, vijolica, zaman. Poskusi, lahko je, grmičev je. Poskusi, saj bo šlo. Mah jih je samo gledal. Pa reci kaj preprostega, sonce, luna, ni šlo. Mah ni mogel izgovoriti ničesar. Zdaj so se oglasile živali. Me smo pametnejše, zagotovo ga bomo naučile. Začele so plesati in skakati okoli njega ter mu prigovarjati. Reci kozorog ali pa srnjak, so se trudile srne. Nič. Ne, reci raje pleši, pleši črni kos, je zaščebetalo izpod rastja. Toda mah je molčal in jih potrto gledal. Tudi ve niste nič pametnejše od nas, so se oglasile rastline. Ve ste butaste kot noč, so bile živali odrezave. Ve se pa samo postavljate, jim rastline niso ostale dolžne. In tako so pozabile na mah. Prerekale so se in jezikale. Dolgo, predolgo so se prepirale, več let, stoletij, celo tisočletij, dokler jim ni zmanjkalo besed. Rastline so se pogreznile v molk. Odtlej znajo samo še šumeti, šelesteti, tleskati in žvižgati, ko pride veter na obisk, ko dež trka po listih ali naletava sneg. Živalim pa je ostalo malo besed, mu in kra, be in kvak, hu in mijav. Nekega dne sta v gozd prišla deček in deklica. Poglej, kako lep mah, ta bo pravi, sta vzkliknila. Nabrala sta mahu v košaro in veselo odskakljala po stezici domov. Košaro sta postavila na mizo in s svojimi drobnimi ročicami iz nje jemala mah. Postavila sta ga v jaslice. Mah se je razgledal okoli sebe, mehko sta z njim oblekla kamne, obdala hlevček in naredila pravi pravcati travnik. Po njem sta razporedila ovčke in pastirčke, ki so gledali v hlevček, v katerem je v jaslih ležalo dete, ob njem sta bila mama in oče, zadaj pa vol in osliček. Kako je vse lepo! Zaradi mahu so jaslice zdaj prečudovite, je vzkliknil deček. Mahu je zaigralo srce. Spomnil se je časov, kako so se rastline in živali trudile okoli njega in se nazadnje sprle. Zdaj pa je bil prav on tisti, ki je pokrajino oblekel v zeleno in toplo. Zvečer, ko sta deklica in deček šla spat, je mah gledal družino v hlevčku. Bilo mu je lepo in toplo in tedaj mu je zapelo srce, slava Bogu na višavah in na zemlji, mir ljudem. Kar same so prišle besede van, pel je z angeli, pastirčki, ovcami, osličkom in volom. Božje dete v jaslih ga je pogledalo in se mu nasmehnilo. Tedaj je mah spoznal, da vsakdo lahko spregovori, če ga ima nekdo rad.